In gremo live, manšuje sklale musko. You're telling your followers that you are started a live video. Lepo pozdravljeni, dejmo se prvo na fila. 200 folka je gor, vsi čakamo davkota. Davko se nam bo zdaj pridružil. Čaki. Dobar dan. Jo, pici. Kje si, Davko? Daj per nekam tako, da se te malo bolj vidi. Evo, na mestu zločina. Na mestu zločina, idemo. Čak, zdaj se dobro pomojam. Ne, obrnem si lih tako, da ti je... Svetloba ti ne pada nič na face, jaz te ful slabo vidim. Drugo stvar. Samo barem se kontra proti tam, od kjer svetloba praga. E, tako, usted se, zdaj nekam. E, to prdejno. Ok, folk se nam nabera na lajvu. To je dober, to je dober. To je dober, evo, dobrih 400. Kaj piše davko, aj može to. Počakal bomo še eno minutko, popa bo začela razlikovati. No, ja. Kaj se je dogajalo? Evo, 500 folka bo se dobro, to je dober live. Ok. Evo, ko bo 500 folka, bo kar začela. To je to. Davko? Ja. Dej ti men povej. Gremo zdaj čisto na začetek. Vsi so videli ta TikTok, to ima čez 2 milijona ogledov na zadnje, kar sem videl. In ja. Vsi so videli ta TikTok, ni mogel tudi, ni mene. Jaz sem pogledal situacijo, zdaj imamo dve akterke tukaj noter. Kle imamo zdaj Jeleno in Stelo. Ja, Jelena je una z očali. Se imate obe. Stela je una, ki je hrbet kazala na prvem videu. Zdaj ja. Ti men povej. Kjer so to letnik, da vemo, kako se izraža, da namo preveč ne sram. 2008. A, 2008, znači zajebu sem, ok, ker jaz imam kombi 2009 letnik in zdaj vem približeno, ok, ena je starejša. Obe sta 2008. Ja. To je se pravi 15 let, Mata. Ta let. Ok. Koliko si ti star, Davko? 2007. Ti si 2007, dobro. 2007... Ba, koliko tajka si, oh, fuck, 2007, kada je včeri bil, vse se spomnil. Ok, ti si 2007 letnik. Davko, povej mi zdaj, kjera ti je bila bivša, s kjero si hodil? Z Jeleno. Aha, z Jeleno si hodil, jaz sem tudi imel eno bivšo Jeleno, dolg nazaj. I to, pa sežem, ne, to je bilo 2009 je bilo. Ok. Ti si hodil z Jeleno, s telo nisi hodil? Glih neki vmes. A, se pravi, vmes, kad si hodil z Jeleno, si bil še s telo. Ne, potemu. Po Jeleni sem bil. Se pravi, ti si prvo z Jeleno. Koliko dolg sta bila z Jeleno skup? Vse skup. Tri dolg. Kajšne dva tedna sam tako, ko bi ti rekel. Raširal se je. Malo sva se vmes kregala, ma pa nisva. Ok, dva tedna sta bila skup. Ok, in potem, kad sta se skregala, vmes, kad sta bila skregana, si se spetljil s telo? Ja. Ok. In zdaj ste ti meni povej, kaj je bil razlog tega krega? Kje je bil problem? Kolikor sem jaz razumel Jeleno, je da je bilo s teli krivo, ker si ti rekel, da je Jelena lepša od nje. Mislim, nisem mislil lepša, kao bolj tako v redu ženska. Pač. Aha, ok, Jelena ima boljši karakter. Ja, malo. A vizualno je kjera lepša, kaj zdaj imamo, a veš, jaz imam zdaj dve grupe, eni podpirajo Jeleno, dobro, teh je malo manj, eni podpirajo Stelo. Zdaj, kjera je zdaj vizualno lepša? A men lepša? Ja. Ja, mislim... Kaj na tretja, nista mi zdaj več. Aha, nobena ti ni več. Kaj je zdaj z njimi, a te sploh še followajo, kako imate zdaj na Instagramu situacijo? Blokiran imam, kakor vem, obe dve. Obe si blokiral? Ja, mislim, že pred... Ja, jaz mislim, da. Že tam pred videom. Že pred videom si obe blokiral? Ja. Zapravo, nobena nima dostopa do tebe, ne morete poklicati, niti pisati, nič. Ti si jih pač dol na blok i situacija rešena. Mislim, lahko oni kličejo, sam se ne javim. Drugi je pametno. Pametno, pametno. V glavnem,
Kaj se je sploh odvijalo tam? Nisem videl vsega, tisto je bilo par izsekov. Se pravi, one dve sta se začele kregati zaradi tega, a je prišel do kakšnega fizičnega kontakta? Sam porivanje, kolikor vem, jaz nisem bil tle. On pobjegl si, ne? On pobjegl si. Okay, mislim, jaz sem bil... A ti si ti porivil pred tem z njimi kaj? Ne, jaz nič, ne zgovarjam se. Nisi me razumel, a si se porivil kaj z njimi, dokler se bili še v redu? Kako porivil? A, ja. Ne. Isti, dobro, dobro, super. Ok, znači, punce niso kurve, da jih ne zmerjamo, ker tam so se neki žale ena drugo kurve. Niso, niso. Ono, obe sta poštene, obe sta ok, sam pač malo zaljubljene vate in eto. Zdaj je ja. V glavnem ena tretja v igri. Tretja, četrta, peta. Spet okay. Malo več. Ok, zdaj si pač tri najdu nove, zato da če se zakačijo, da so tri skup proti dvema odprej, da se ne bi slučajno delaš, gruperaš jih. Ok, super. A so te potem video še probale kje kontaktirate? Je rato kakšen problem? Murija se je umešala tam, kakor sem videl. Murija še do mene ni prišla, za une dve pa ne glih ne vem. Aha, a so jih kaj, dobro, te mladoletne so, nima jih kaj kaznovat, pač razbežal so se vsi. V glavnem, ful je bilo enega dima, nobenega ognja, noben se ni tepil, vse je bilo pol ok, vsak po svoje in to je to. Ja. Ok, znači, zgodba Zeleno in Stelo je zaključena, one dve naj iščejo srečo druge, ti si najdu vse druge in to je to. Približno tako. Ok, to smo razkrstili, jaz mislim, da je ta zgodba zaključena, folk je zvedel, kaj se je dogajal. A ima še kdo kakšno vprašanje, najdol napiše, če je kakšen, ki mu še kaj ni jasen, da zdaj vprašamo, dokler imamo... A ja, a si davko, ali si davko? D-A-F, F. D-A-F-ko. Davko, ja. Aha, to ti je prvo ime, tako? Ne, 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 tako me kličejo. Ok, Davko te kličejo, posli si pa dal na Instagramu Davko in Davko. To sem zdaj malo spremenil. Aha, ok, da jih malo zamedaš. Ja, ja, ja. Bravo, bravo, taktika, ful dobra taktika, ok. Ime mi je pa Jan. Kako ti je ime? Jović. Kako? Jan Jović. Jan Jović, posle pišeš kaj on moj friend Jović, Damjan Jović. Mojem, ja. Loda ste kje v sorodu. Možno. Ne verjamem. Niste. A si s trdim čajem, Jović? Ne, mehki. Aha, kdo ti je od dol? Mat Foter. Foter verjeta, ne? Foter. Aha, okej. Okay. A imaš brata, sestro, kakšno? Mlaj sestro. Dobro, super. Čuvijo, da ne bo problematična, tako kaj Jelena pastela. V glavnem, to je to. Zdaj ne vem, je bilo še kakšno vprašanje, nisem gledal... Davko, hvala, Davko, hvala, ker si nam razjasnil situacijo. Čuvi se, ne delati problemov, ne krega teh punc med sabo in upam, da če pa še kaj tazga, bomo pa itak na tekočem, pa bomo pol šval. Če ne pa, če bo pa res zagustilo, pa bom pa vse povabil na podcast i Jeleno i Stelo i tebe, pa pol da to... Dobro. Glavno, Davko, hvala ti, grem jaz naprej kom se stavljati, pridam bod, čuvite se, pa kad bom kaj v Kranju ti napišem, pa vas pelam vse nekaj dobrega pojesti, neka, vagi. Ok, su dobro došli. Uživa, ajde, pici, uživa. Ajde, Davko, uglavnom, vsi zafollowite Davko, da će hoćete še naprej spremljati te ljubezanske drame. Pa Vlado.13, Vlado.13, zafollowite. Ajde, čuvajte se, momci, čao, čao.